Iskrene čestitke za oba Viktorja še z naše strani. Občutek imam, da jih res niste pričakovali. Kako to mislite? Glede na nepripravljenost ob podelitvi nagrade. Ja, glejte, no. Ne, to sem zdaj že stokrat sem povedal, itak bo ta izjava krožila naokrog. Poglavljam, 4 nominacije smo imeli in smo naredili verjetnostni račun in smo prišli do ugotovitve, da obstaja visoka verjetnost, da dobimo vsaj enega Viktorja. Ne vem, to smo dali posebej tako računati, jaz ne znam računati. In smo potem naredili z maestrom plesno točko, pač če ne bi pa plesali tukaj, no. Če ne bi dobili, bi pač tukaj plesali. Ampak smo bolj dobili SMS, da si ni nič videli na odru, po televiziji. In pa smo, hvala Bogu, dobili še eno priložnost, da smo še enkrat lahko zaplesali, da bi lahko popravili luč, ampak smo spet dobili SMS, da si ni nič videli po televiziji. Tako da nažalost nismo pa dobili še enega Viktorja, da bi še enkrat zaplesali, tako da bi se dejansko videli, kaj smo sploh plesali. Hvala Bogu. Mogoče bož, da se ni videli, ja. V tem trenutku veljate verjetno za najbolj priljubljenega slovenskega voditelja, en tak Slovenija sweetheart, če se pohecamo. Zanima, ali vas je kaj strah, da se vas bodo ljudje naveličali, da se bodo predozirali za Klemno? Najprej se opravičujem, ker žvečim, ampak nič nisem še jedel, danes pa moram par kalorij zaužiti. Ja, jaz sem se sam sebe že naveličil, tako da razumem tudi ljudi, da so se naveličali. Ne, po 8-mesečnem delu ene niste zadeve, Misija Evrovizija, projekt, ki je trajal v bistvu praktično 8 mesecev, vseh priprav do zdaj, do konca. Tako da zdaj na koncu mi je vse padlo dol in sem spet svoboden in spet lahko letam naokrog. Počutim se izpetega v tem trenutku. Mislim, ne vem, kaj bi lahko še v kontekstu Misije Evrovizija sploh še delal, ne. Imam pa ideje za naprej, kakšen šov še delati v drugačnem smislu, ampak s pevskimi plesnimi točkami, z raznoraznimi čudaškimi točkami, kot do zdaj. Ampak malo pauze pa vsem paše, no. Saj dobim nazaj občutek, da nisem izpet še. Najprej iskrene čestitke za Viktorja, me zanima, koliko vam ta nagrada pomeni. No, glede na to, da pač gre za strokovno nagrado, vsaj pač v tej kategoriji sem seveda zelo počaščen. Jaz sicer mislim, da bi si kolegici ga bolj zaslužili, obe sta precej bolj izkušeni kot jaz na tem področju, ampak tak je bil pač izbor žirantov, jaz ga ne bom vrnil in se ne bom pritožil, si pa seveda ob tem mislim in mislim seveda tudi na vse, ki bi si ga zaslužili in so si ga tudi zelo želeli. Je morda pri vas opaziti kaj privošljivega nasmeha, namreč ob vašem prihodu v Odmeve je bilo kar nekaj deljenih mnenj, kaj je zdaj to? Ne, mislim, da so ta deljena mnenja bila upravičena in da še zdaj je logično, da pač na tvoje delo, ker je pač v javnosti, ljudje različno gledajo. Zaradi tega nisem čisto nič bolj privošljiv in vem, da bom seveda moral zdaj še bolj trdo delati za to, da bom upravičil, da sem ga res dobil. Zanima me tvoj komentar na letošnjo izbiro Viktorjev za najglasbenega izvajalca. Ja, meni je všeč, mislim, vsi trije so mi bili zelo všeč. Moram priznati, sicer sem navijala za, ne bom povedala za koga, ampak normalno, meni so vsi trije zelo prijetni, veliko so naredili v Sloveniji in res vsem privoščim, da bi pač dobil kdorkoli od njih. Zdaj, Maja se je znašla med nominiranci, zanima, ali si obetaš enak uspeh, morda recimo čez 1 leto? Jaz upam, mislim, meni je bil danes tak fajn občutek, ko sem stala na odru, čeprav nisem jaz dobila Viktorja, ampak se mi zdelo tak fajn zaradi tega, ker lani recimo vsa leta gledam pred televizijo tiste Viktorje, letos pa sem prav stala na tistem odru in če bo drugo leto tako, da bom dobila kipec, no bom ful vesela. Današnje podelitve Viktorji si niste ogledali, kakšni so kaj vaši občutki ob tem? Odlični občutki. Ne, sem pričana, da je bilo super, vsako leto je zelo v redu, ampak jaz sem nažalost imela predstavo in nisem mogla priti. Grozno. Kaj menite, kdo je imel najbolj ponesrečeno obleko? Jaz kar trdim, da verjetno sem jaz bila kar ponesrečena. Ne vem, jaz nisem ravno modna ikona, da bi znala soditi. Si morda upate ugibati, ali je Maja Kevc dobila Viktorja? Maja Kevc? Ugibam, da ne, ker je že premlada. Danes se vse vrti okoli elegantnih večernih oblekov. Zanima, kdo pa je vam sešil to konzervativno večerno opravo? Konzervativno? Kakor za koga? V glavnem, to obleko je sešila Maja Štamol. Jaz z Majo sodelujem že od vsega začetka, odkar sem zmagala. K njej sem prišla z eno okvirno idejo, kaj bi rada imela, potem ona naredila skico in sešila obleko
In moram reči, da sem s končnim rezultatom zelo zadovoljna. Kaj pa sama prireditev, ob čigavem humorju ste se danes najbolj nasmejali? Danes se precej smejala, po mojem najbolj o Vladu Bizovičarju, ker je že svojim pojavom bil tako smešen, da ne vem, res ko sem se smejala, cel čas njegovega nastopa, ampak sicer navdušena nad prireditvijo, malo bolj osvežujoče, tako da super, same pohvale. V tem trenutku niste del televizijskega sveta, to pomeni, da lahko obirava. Kaj vam gre trenutno na slovenskih televizijah najbolj na živce? Moram priznati, da sama ravno nisem pristaš televizije oziroma ne gledam toliko televizije. Ne. Tako da, ampak vsekakor pa pogrešam kakšne zabavne oddaje, da se res lahko človek nasmeje. Tega je premalo pri nas. Kaj pa vremenarke, katera najbolj zgreši? Ja, to pa ne bi vedela, to pa pretežko vprašanje, veš, tako da tukaj bom pa kar brez komentarja. Ste pa trenutno aktivni kot pisateljica, izdali ste svojo prvo knjigo. Kako se živi kot pisateljica? Biti pisateljica je v teh časih kar huda zadeva, v bistvu se moraš kar precej znajti, ne, ker v Sloveniji, ne vem, bestseller pri nas pomeni 1500 prodanih knjig, ne. Tako da od tega res ne moreš živeti, moraš pač nekako, ne vem, promovirati knjigo, nekako drugače stvari promovirati, da knjiga dejansko pride do izraza. Najprej se moram dotakniti tega, kar najbolj bode v oči, in to sta vajeni opravi. Kaj tiči za tem, kakšna zgodba? Sumim, da je Majino. Ja, jaz moram že nekako biti oblečena v svojo kreacijo, da ne bo tako, kakor pravijo, ne, pač, da je sosedva pobila bosa. Tako da Janja bo pa povedala, od koga ima kreacijo, ampak je tudi zelo lepa. Ja, to je pa kreacija od kreatorke Saše Pust. Tako da ona je skreirala to obeko. Kako pa kaj drugače izbirate svojo garderobo? Pravijo, da imate zelo prepoznaven slog. Kako prepoznaven slog? Po čem? En tak Janja slog. A res? Ja. To je pač moj slog. Kako vam je bila všeč prireditev? Prireditev je bila zelo lepa, sveža, drugačna. Všeč mi je bilo tudi to, da je bilo veliko različnih komikov, se pravi za vsak okus nekaj. Pa se je videlo, da je gospod Igor naredil to malo drugače, na svež, na boljši način. Mi smo se zabavali, publika se je zabavala. Čigav humor je bil najbolj po vašem okusu? Ja, vsak je bil zase super, ne? Tako da vsak je imel svoj humor, tako kot je že Maja rekla, za vsakega nekaj, tako da vsi, jaz ne bi izpostavila, da bi bil kdo, ne vem, izpostavljen. Kaj pa sama najraje gledaš na televiziji? Vse, kar je možno, odvisno, kako se jaz počutim, mislim, enostavno od feelinga, no, tako da. In kaj je tisto, ob čemer najbolj zavijaš z očmi? Nimam pojma, če bi bilo kaj takega, da mi ne bilo všeč, sploh ne bi gledala, tako da. Torej celo športne prenose spremljati? Ok, no dobro, športni prenos je mogoče kak nogomet, da spregledam, ker to bolj nisem blizu. Si zadnje dneve za koga še posebej stiskala pesti? Od teh nominirancev? Ne, od športnikov. Od športnikov? Priznam, da ne. Pa boš ja rekla Tino Maze. Ne bom, ker je ona moja konkurenca. Ne, se hecam. Ne, valjda, ona je pa Korošica in valjda, privoščim mi vse najboljša, ne.